Festival Kino Bled, ki je ime za dneve filmskih večerov, je v svoj kraj pripeljala ekipa mladih entuziastov, ki želijo tako domačinom kot turistom ponuditi brezplačen ogled kvalitetnih avtorskih filmov. Veliko platno so med 11. in 15. avgustom postavili v intimnem vzdušju zdraviliškega parka na Bledu. Bogat program je obsegal tako kratke filme kot celovečerce. Dogajanje so popestrili tudi številni glasbeni nastopi, pogovori o aktualnih filmskih temah ob glasbi in drobnih prigrizkih. Festival je dosegel vrhunec v soboto, ko so poleg legendarnega slovenskega filma Babica gre na jug predvajali tudi dokumentarni film Jezik enakopravnosti scenaristke Tine Grošelj in režiserja Marka Kumra Murča, ki je nastal v produkciji Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Kino Bled je torej projekt nas mladih lokalcev, ki je v bistvu nastal iz neke potrebe in želje potem, da nekaj vrnemo lokalnemu okolju in iz tega pač, da smo čutili manko neke kulturne ponudbe, nekega splošnega dogajanja na Bledu. Kratki filmi, ki jih prikazujemo vred z našimi celovečerci in tudi koncerti malo konceptualno povezujejo. Zadnji dan, soboto, smo tokrat posvetili gluhim in naglušnim, zato smo tudi povabili k sodelovanju mlado ekipo iz Bleda, ki je lani posnela kratek film Mat, ki je v bistvu nemi film v stilu burleske. Potem pa prvi film danes je dokumentarec Jezik enakopravnosti in govori o tem, kako izgleda življenje ljudi, ki imajo težave s sluhom oziroma so gluhi. Tako da danes tudi pride, mislim, da tolmač, ki bo pomagal tudi pri razumevanju zadnjega filma, to je pa Babica gre na jug. Film je bil zelo zanimiv. Se mi zdi, da zelo dobro povzame celotno problematiko gluhe skupnosti v Sloveniji, kar se tiče znakovnega jezika. Ker dejstvo je, da so ena od manjšin, če lahko tako rečemo, ampak daleč od tega, da bi njihov jezik imel isti status kot na primer italijanščina ali pa madžarščina. Najbolj všeč to, da so prikazali, kako je in pri otrocih, in pri odraslih, in tudi pri starejših nekako pokažejo, kako je bilo, kako je zdaj, kaj si želijo za naprej. Tak dober trio se mi je zdel. In tudi se mi zdi zelo pomembno, da se to o tem ozavešča, ker ljudje dejansko ne poznamo dovolj niti gluhih, kaj šele, da bi vedeli, da je znakovni jezik slovenski in da ni to nek globalni jezik, ki ga vsi uporabljajo. In o tem se je treba pač pogovarjati, zato da se pol kaj tudi naredi na to temo. Meni je bil festival letos še boljši kot lani. Se mi zdi, da že zaradi tega, ker so imeli fantje malo več sreče z vremenom. Obisk je bil dober, filmi so bili meni tako zelo všeč. In sploh ta dober dodatek je bil to, da so bili še kratki filmi pred tem in tako, da so bili zelo različni. Kino Bled ni zgolj muha enodnevnica, saj ga pripravlja ekipa mladih entuziastov in zato je prihodnost festivala zagotovo še dolga in obetavna.